Veste, nekoč gledam, kaj pa tisto daja na papriki, ki ste bili na bazenu. Pesem poletja. Je nekdo držal takole nekako si držal mikrofon. In ko prišel meni prvič, sem nekako njegov mentor, sem rekel tako, zdaj te mu pa najprej nauči, ko se drži mikrofon. Je bilo tako? Spremlja ga že nekaj let, takrat je bil še v srednji šoli in ne boste verjeli. Danes dela že magisterij na glasbeni akademiji v Ljubljani iz glasbene pedagogike. To se pravi, tisti morajo znati se, bravo Nina. Veste? Tako lepo povabim na ta dogodek in sem vesel, da sem spet tukaj na Primorskem. Moram pa povedati, preden začnem, ne? Enega od mojih videospotov sem posnel tukaj zadej, na tej plaži, tako da vse tiste, ki ste vešči interneta, vabim na mojo spletno stran www.nino.si, kjer si lahko videospot tudi pogledate. Tako da, skratka domačini, vabim, da si pogledate. Evo, zdaj pa za začetek moja najnovejša pesem, malce bolj mirna, otožna, ampak vseeno nosi tako pozitivno sporočilo, nosi pa naslov Zadnje upanje. Ajmo, gremo. Solze so